Rafko Rankar, sem namestnik vodje izkopavanj. Ja, je zelo v solidnem stanju. Pravzaprav se je ohranil ravno zaradi tega, ker je v tako dobrem stanju, ker ni bilo potrebe, da bi ga odstranjevali. So potem kasnejše tlakovanja samo nadgradila že to starejše tlakovanje. Ja, glede na predhodne raziskave, kjer so bile po mestu narejene sonde, pričakujemo še antične najdbe. Ja, zanimivo je bilo zaradi tega, ker na vseh upodobitvah so bili v bistvu nekoliko mlajši tlaki in tudi sama konstrukcija teh tlakov je bila drugačna, ne? Tako da nas je to čist presenetilo. Ja, to je eden od kamnov, ki je se pač nekje ob poškodbi izpadel iz tega tlakovanja. Ne. Gre pa za tako zelo lepo tlakovanje, tako imenovane mačje glave, kjer so uporabljali valjne prodnike, ki so jih obklesali, da so dobili ravno površino in pa polagali v fin pesek. Pričakujemo, da bomo relativno hitro zaključili. Ne. Zdaj je pač odvisno od plasti, ki so pod tlakovanjem. Ne. Ampak zdaj smo imeli trenutno največ problemov, ker te plasti zgore so bile izredno trde, ne, ker je šlo le za utrjevanje cestišč, tako da so dela zaradi tega potekala počasneje. Ne. Zdaj, natančno predvideti je težko, ker pod tem so pa predvideni predvsem ročni izkopi, ne, ker gre le za ostanke kulturnih plasti, se pravi za bolj fine zadeve. Ne. Na spodnjem delu glavnega trga smo zaključili. Odstranili smo tudi ta starejši tlak in v spodnjem delu ni bilo starejših plasti, tako da v tem delu, v spodnjem delu smo zaključili in zaradi tega gradnja nemoteno poteka naprej.